Coachi, mentorji, izobraževalci grejo dostikrat v online biznis, to se pravi to koriščenje spletnih orodij za namene spletnega marketinga in spletne prodaje, zato da bojo dosegli, ne vem, več strank, pa predvsem tudi to, da bojo to lahko počeli na majčkeno bolj lahkoten način, imeli več časa, imeli več, bom rekla, izbire, lokacije dela in tako naprej, ne. Potem jih pa na koncu koncev posrka tale online svet, vase. Namreč online biznis zahteva drugačen pristop k organizaciji. Vemo, da recimo za klasičen marketing, recimo, da se odločimo, da bomo, ne vem, se pojavljali, da bi radi prišli neke medije, ne vem, televizija ali pa neki članki ali pa karkoli, ali pa da organiziramo neke dogodke na klasičen način, terja več časa, ne. To ni glih, bom rekla, tamle dostopno, takoj, ne. Pri online svetu se pa to dogaja, da v bistvu je pa vse dostopno takoj. Socialna omrežja so, bom rekla, en korak stran. Na YouTube gremo lahko pa posnamemo video tudi 5-krat na dan. Na Facebooku gremo ali pa na Instagramu gremo v živo 3-krat na dan lahko. E-maile imamo po roki, gremo lahko napisati na spletno stran, objaviti članek ali pa neko prodajno stvar ali pa karkoli. Skratka, ni omejitve časa, ne, vse nam je dostopno takoj in pa ni omejitve količine. Skratka, lahko delamo to pravzaprav, kadarkoli, v kakršnemkoli obsegu in nas hitro potegne v to, da pravzaprav delamo več, kot pa, če tega ne bi koristili. Če želimo torej lahkoten online biznis, torej tak, ki nam res, bom rekla, prinaša in svobodo časa in svobodo lokacije dela in, ki nam je, bom rekla, res v veselje, potem moramo biti organizirani.